Živjo družba, to je oddaja Klepetamo z muzikanti, z vami sem Ajda Mlakar in danes veseljem v mojem studiju pozdravljam enega izmed članov ansambla Erazem, Miho. Miha, živjo. Živjo. Zdaj tako je, ansambl Erazem je petčlanska zasedba, danes so poslali tebe, to pomeni, da si ti v zasedbi zadolžen za stike z javnostjo ali kako? Ma, niti ne, mogoče malo bolj nabrušen jezik ima Maja, aha, okay. Ampak malo se izmenujemo tako. No. Super. Bo sem jaz pač tukaj. Torej, zasedba se imenuje ansambl Erazem. Vemo, da prihajate z Postojne, ne? In potem, če to skupaj malo povežemo, Erazem Predjamski, je bil Vitez. Jaz sem takoj porazmislila o tem, če imate tudi mogoče člani ansambla Erazem kakšne viteške lastnosti. Ste uslužni, predani, zvesti? Zagotovo nas vse te viteške lastnosti tudi definirajo. Ampak v začetku si umela, da smo z Postojne. Naša baza je v Postojni, ampak vsi ne prihajamo iz Postojne. Nas je 5 članov, vaj imamo v Postojni, kjer je doma naš šef, Vili, harmonikar in Maja, njegova žena. Potem pa gremo naprej v Vipavsko dolino, kjer prihaja naš pevec Boštjan Pirjevec iz Vrtovina, natančneje. Potem se selimo naprej v Cerkno, tam gor je en tak hribček, nad Cerknom se imenuje Lazac. In v tem prihaja naš najnovejši član Klemen Bogataj. Jaz pa prihajam iz osrednje Slovenije, natančneje iz Voravč. Tako da nismo vsi pisana druščina. Ampak recimo, da nas definirajo viteške lastnosti. Se pravim, pisana druščina, ampak vendar le vam je očitno tale Postojna nek sedež. Ja. Zato, ker tudi lani, ko ste praznovali 10. obletnico delovanja, ste recimo imeli v Postojni, ne, ta veliki koncert 15. septembra, ne? Ja, v Postojni smo najbolj znani. Ansambel je vedno bil baziran v Postojni in tudi tam največ nastopamo, največ igramo in ljudi nas poznajo kot ansambel iz Postojne. 10. obletnica, ne, to ni kar tako. Kaj bi rekla, da se je najbolj spremenilo v teh 10 letih? Ja, jaz moram reči, da sem pri ansamblu šele 3-4 leta, tako da ne moram odgovoriti na vprašanje, kaj se je zgodilo v 10 letih, ampak v bistvu sem že kar nekaj časa tukaj, tako da moram reči, da je zelo pestro. Veliko se dogaja, snemamo skladbe, nastopamo, igramo, veselice, koncerti, poroke, tako da je zelo pestro. Ob vašem 10. jubileju pa ste izdali tudi tretjo zgoščenko, jo bova malo pokazala. Ja, to je zgoščenka z naslovom Orglice. Še čisto sveža, ne? Še čisto sveža, bova rekla. Ja, čisto sveža, ja. Se vidi. katera skladba ti je najbolj všeč? Ja, ta CD je znam po skladbi Orglice, ki je tudi nekako naša največja uspešnica, pesem, ki se je najbolj nekako prijela in spromovirala in zato tudi najnovejši CD nosi naslov Orglice. No in skladbo Orglice lahko večkrat slišimo tudi na radio Veseljak, ampak midva si bova pa kot prvi glasbeni predah zdajle privoščila skladbo Primorci smo veseli ljudje. Dragi Veseljaki, ostanite v naši družbi še naprej, kmalu se z Miho spet vrneva pred vaše ekrane.